Spoštovane poslušalke in poslušalci programa Ars in Radia Ognjišče. Na nedeljo Svete Trojice bomo neposredno prenašali sveto mašo iz župnijske cerkve svetega Maura v Izoli. Maševal bo župnik Janez Kobal. Zbor bo vodila sestra Božena Kutnar, na orgle bo igrala Maja Cenčič. Odločimo se, da bomo s pomočjo Boga, Jezusa in Svetega Duha se usmerili pogumno v nov teden, v novo življenje.
Vsemogočnemu Bogu in vam, bratje in sestre, priznam, da sem grešil v mislih, besedah in dejanjih, mnogo dobrega opustil in slabega storil. Žal mi je, zelo mi je žal. Zato prosim Sveto Devico Marijo, vse angele in svetnike in tudi nas prosite zame Boga, nebeškega Očeta. Usmili se nas, vsemogočni Bog, odpusti nam naše grehe in nas privedi v večno življenje. Amen.
Bog naš Oče, ko si na svet poslal svojega Sina, besedo resnice in Svetega Duha posvečevalca, si nam razodel nedoumljivo skrivnost svojega življenja. Pomagaj nam, da bomo trdno verovali, slavili veličastvo večne Trojice in molili vsemogočnega enega Boga. Po našem Gospodu Jezusu Kristusu, Tvojem Sinu, ki s Teboj v občestvu Svetega Duha živi in kraljuje vekomaj. Berilo iz 2. Mojzesove knjige. Tiste dni je Mojzes zjutraj zgodaj vstal in šel na Sinajsko goro, kakor mu je Gospod zapovedal. V roko pa je vzel kamniti plošči. Gospod je stopil dol v oblaku in se postavil ob njem ter klical ime Gospodovo. In Gospod je šel mimo njega in klical: Gospod, Gospod, usmiljeni in milostljivi Bog, počasten v jezi in bogat v dobroti in zvestobi. Tedaj je Mojzes hitro pokleknil in se priklonil do tal ter rekel: Če sem našel milost v tvojih očeh, Gospod, naj hodi, prosim, Gospod sredi med nami. Ljudstvo je namreč trdovratno, toda odpusti našo krivdo in naš greh in vzemi nas za svojo lastnino. Poslušali smo Božjo besedo.
Berilo iz drugega pisma apostola Pavla Korinčanom. Bratje in sestre, veselite se, izpopolnjujte se, spodbujajte se, bodite istih misli, živite v miru, pa bo Bog ljubezni in miru z vami. Pozdravite drug drugega s svetim poljubom. Pozdravljajo vas vsi sveti. Milost Gospoda Jezusa Kristusa in ljubezen Boga in občestvo Svetega Duha z vami vsemi. Božja beseda. Gospod z vami. Iz Svetega Evangelija po Janezu. Tisti čas je Jezus rekel Nikodemu: Bog je svet tako ljubil, da je dal svojega edinorojenega sina, da bi se nihče, kdor vanj veruje, ne pogubil, ampak bi imel večno življenje. Bog namreč svojega sina ni poslal na svet, da bi svet sodil, ampak da bi se svet po njem rešil. Kdor vanj veruje, se mu ne sodi, kdor pa ne veruje, je že sojen, ker ne veruje v ime edinorojenega Božjega Sina. To je Kristusov evangelij. Si kar predstavljam Mojzesa, ko gre na goro in nosi s seboj tiste kamnite table. Verjetno je bil kar malo utrujen od tistih tabel in ljudstvo je bilo trdo srčno. In si ga predstavljam, Mojzes, tak vodja, ko je bil, je rekel, zdaj bom to trdosrčno ljudstvo postavil pred Boga. Zdaj bom temu trdosrčnemu ljudstvu dal pravila. In potem pride na goro in tam ga spregovori z Gospodom in že tista pot na goro ga je zmehčala. In je rekel, Gospod, milostljivi Bog, če sem našel v tvojih očeh milost. Ker ko je tiste trde table nosil po trdem kamenju na goro Sinaj, je spoznal tudi svojo trdoto in je vedel, da ni perspektive, da ni prihodnosti, če ne bo mehkobe. In na te trde table Bog zapiše 10 mehkih besed. Ko se je ljudstvo spraševalo, kako naj se rešijo svojega trdega srca,
svojega obsojanja je Bog napisal tako: posvečuj zapovedane praznike, naprej spoštuj očeta in mater, ne ubijaj, bodi hvaležen za tisto, kar imaš. Usmiljen in milostljiv Gospod se postavi nasproti, se zavzame za trdovratno ljudstvo. Danes je praznik Svete Trojice, mi imamo tukaj na stropu upodobljeno, kako so vsi trije gor na oblaku, spodaj pa sta dva svetnika in spodaj smo še mi, ker so nebesa odprta, ker na nek način v to občestvo spadamo tudi mi zraven. In če se spomnite tiste upodobitve, ki jo imajo predvsem na ikonah prav v vsaki pravoslavni cerkvi, tam so tudi trije ob mizi. In če ste zdaj doma in če sedite ob mizi, kraj, kjer sede Sveta Trojica, je vaša miza. Miza ni kraj sam za prehranjevanje, sam za naše želodce. Miza je kraj pogovora, je kraj, kjer izklopimo naše telefončke in omrežja in se posvetimo drug drugemu. To nas nauči ta slika, ko gledamo Sveto Trojico ob mizi. In ta miza ima odprtost, da se ob njej počutiš tudi ti. In ta naš oltar, ko se zberemo v nedeljo, je tudi miza, ob kateri sedi cela Sveta Trojica. Mi preveč mislimo, da je maša spomin na zadnjo večerjo, kjer je samo Jezus navzoč. Pa tudi pri zadnji večerji so bili navzoči vsi trije, vsa Sveta Trojica. In z močjo Svetega Duha Bog posveti darove in ponovno daruje svojega Sina Jezusa Kristusa, tako kot molimo v veroizpovedi, tako kot molimo pri vsaki sveti maši. In ta oltar, ta župnijska miza je odprta, da bi se prav vsak počutil zraven, počutil blizu, počutil kot Nikodem, tisti, ki ga je bilo sram pred ljudmi stopiti k Jezusu in se z njim pogovarjati, in je zato prihajal k Jezusu na skrito, po noči, ko ga nihče ni videl. Da tako je rekel Jezus, je uporabil besedo, tako je Bog ljubil svet, da je dal svojega Sina. Tako je Bog ljubil svet, da je dal Sina, da bi mi imeli življenje. Tako je Bog ljubil svet, da daje Sina na ta oltar sveta. To je ta Božja bližina in Sinova bližina in bližina Svetega Duha. To je sočutje, to je nežnost. In ta Nikodem, ki prihaja po noči v polnilnico, da napolni svojo dušo, prihaja in ne razume prav dosti, ve pa, da mora biti ob Jezusu, zato da bi lahko živel in preživel. In Nikodema najdemo spet na Veliki petek ob Jezusu, ob njegovem truplu in ga najdemo potem med svetniki, ker se je znal priklopiti na Jezusa Kristusa, čeprav na tak poseben način. Ko smo danes na praznik Svete Trojice zbrani pri mizi Svete Trojice, se spomnimo, da je Bog Oče, ker je zelo prazna miza, kjer ni očeta, ki jo je oče zapustil. Ta družina je težka, je prazna in še dobro je, da ima nebeškega očeta. In ob mizi Svete Trojice je Jezus Kristus, je zraven, je brat, je tisto, ki je blizu, je empatija,
je tisti, ki ve, kaj čutim in ve, kako se počutim in pozna mojo krhkost, moj dvom, mojo človeškost, ker je tudi on človek in je tukaj skupaj ob meni. In potem je Bog Sveti Duh, ki me ima rad od znotraj, ki prodira v srce kot zrak. Veste, mi rečemo, da brez zraka ni življenja, pa ne tega zraka, ki je okrog nas, ampak tistega zraka, ki je v nas. In v covidu ali pa tudi, kdo ima na pljučih kakšne probleme, njemu v zdravstvenem domu pomirijo zrak. In nedeljska maša, ko pridemo k mizi, je tudi čas, ko pomirimo, koliko je tega duha, tega zraka v naši krvi, v naši notranjosti. Se niti ne zavedamo, če ga manjka. Je pa dobro, če je. In danes nas Sveta Trojica, to občestvo Očeta in Sina in Svetega Duha, vabi k svoji mizi v svoje občestvo. Pri tej mizi nisem sam. In tukaj sem povabljen in tukaj je gostitelj Sveta Trojica, kot pravi Evangelij, ki ne sodi, ki skrbi, da ne bomo pod obsodbo, ki skrbi, da bomo v tej ljubezni tudi mi deležni te Božje energije, te Bogu podobnosti, kot smo ustvarjeni kot Božji ljudje. Ne sodiš, kadar ljubiš. Ne sodiš, kadar daš najdragocenejše. In danes na praznik Svete Trojice razmišljam, zakaj pridemo tukaj k oltarju, da se naužijemo Božjega očetovstva, sinovega bratstva in duha, Svetega Duha. To je kot, da bi se priklopil na polnilnico. Ne glede na to, ali imaš telefon, ali imaš skiro, ali imaš avto električni, če ga ne priklopiš na polnilnico, je neuporaben. Tudi, ko smo bili pri krstu, smo na nek način prijeli v dar ta kabel, da se lahko priklopimo. In ko se priklopimo, se napolnimo. Ni treba velikih besed, ni treba velike znanosti, treba je samo počakati, da se napolniš. In ko si poln, potem lahko polniš druge. Ne vem, če se da avto povezati z drugim avto, ko mu je zmanjkalo baterije, ampak sigurno na kakšen način bi se dalo. In to je vloga kristjanov v svetu. Da te energije, ki jo prejmemo pri maši, ne zadržimo zase in se počutimo nekaj več in se slovesno vozimo mimo tistih, ki jim je energije zmanjkalo, tistih, ki so odrezali, presekali ali pa zgubili kabel, ki so ga prijeli pri krstu. Imamo kable, da polnimo tudi druge, da polnimo tudi ves svet, prav vsakega človeka. Bog, pravi Evangelij, je svet tako ljubil. Ne je tako ljubil apostole, ne je tako ljubil kristjane, ampak cel svet, celo stvarstvo je tako ljubil, da je dal svojega sina. In kako naj prejme to božjost svet, če ne po kablih, ki jih imamo mi na razpolago, nekje mogoče že skrite in zakopane doma v kakšni šari. Če nimam pravega adapterja za tisto polnilnico pri oltarju, je dobro, da si ga uredim. In to je spet zakrament, pri katerem je navzoča cela Sveta Trojica, zakrament svete spovedi. Dragi bratje in sestre, kakorkoli Sveto Trojico je že sveti Tomaž Akvinski, ki je bil silno pameten teolog in je napisal veliko knjig od tega, se ne da razložiti, ker je to velika skrivnost. Se jo pa da uporabljati prav vsak dan, v vsaki hiši, pri vsaki družinski mizi.
Verujem v enega Boga, Očeta vsemogočnega, stvarnika nebes in zemlje, vseh vidnih in nevidnih stvari, in v enega Gospoda Jezusa Kristusa, edinorojenega Sina Božjega, ki je iz Očeta rojen pred vsemi veki in je Bog od Boga, luč od luči, pravi Bog od pravega Boga, rojen neustvarjen, enega bistva z Očetom in je po njem vse ustvarjeno, ki je zaradi nas ljudi in zaradi našega zveličanja prišel iz nebes in se utelesil po svetem duhu iz Marije Device in postal človek. Bil je tudi križan za nas, pod Poncijem Pilatom je trpel in bil v grob položen. In tretji dan je od mrtvih vstal, po pričevanju pisma, in je šel v nebesa, sedi na desnici Očetovi in bo spet prišel v slavi soditi žive in mrtve, in njegovemu kraljestvu ne bo konca. In v Svetega Duha, Gospoda, ki oživlja, ki izhaja iz Očeta in Sina, ki ga z Očetom in Sinom molimo in slavimo, ki je govoril po prerokih, in v eno sveto katoliško in apostolsko cerkev priznavam en krst v odpuščanje grehov in pričakujem vstajenja mrtvih in življenje v prihodnjem veku. Amen. Sestre in bratje, na praznik Svete Trojice se z zaupanjem obrnimo k trojedinemu Bogu in ga prosimo. Naj Cerkev povsod zastopa resnico in svobodo, tudi za ceno zaničevanja in posmeha. Prosimo te, usliši nas. Naj se voditelji narodov trudijo za odpravo krivic in nasilja v svetu. Prosimo te, usliši nas. Naj starši z besedo in zgledom svojim otrokom posredujejo vero in krščanske kreposti. Prosimo te, usliši nas. Naj vsi, ki dvomijo vate ali te zavračajo, spoznajo tvojo ljubezen. Prosimo te, usliši nas. Naj naši pokojni prejmejo tvoje odpuščanje in milost srečne večnosti. Prosimo te, usliši nas. Sveti trojedini Bog, naj ti zvesto služimo in te pogumno prinašamo svetu. Prosimo te, usliši naše prošnje, ki živiš in kraljuješ vekomaj. Free.
Molite, bratje in sestre, da Bog vsemogočni Oče sprejme to našo skupno daritev. Gospod naš Bog, prosimo te s svojo Božjo močjo posvetite darove našega dela. Z njimi spremeni tudi nas v neminljivo daritev. Po Kristusu našem Gospodu. Gospod z vami. Kvišku srca zahvalimo se Gospodu našemu Bogu. Res se spodobi in je pravično, primirno in zveličavno, da se ti vedno in povsod zahvaljujemo, sveti Oče, večni Bog. Ti si z edinorojenim Sinom in Svetim Duhom en Bog in en Gospod, ne v eni sami osebi, ampak v treh osebah, ene Božje narave. Kar po tvojem razodetju verujemo o tvoji slavi, prav to brez razlike verujemo o tvojem Sinu. Prav to o Svetem Duhu. Ko slavimo tebe, pravega in večnega Boga, molimo vsako osebo iste Božje narave in enakega veličastva. Tebe, Sveta Trojica, hvalijo angeli nad angeli in vsi nebeški zbori in ti ne nehajo sleherni dan prepevati. Sveti Oče, slavimo te. Ti si zmeraj z nami na naši poti, posebno pa nas Jezus, tvoj Sin, zbere k obedu ljubezni. Kakor svojim učencem tudi nam razlaga pismo in lomi kruh. Zato te prosimo, vsemogočni Bog, pošli svojega duha na ta kruh in to vino, da bo s telesom in krvjo navzoč med nami Jezus Kristus. On je namreč zvečer pred svojim trpljenjem pri večerji vzel kruh, se ti zahvalil, ga razlomil, dal svojim učencem in rekel: vzemite in jejte od tega vsi, to je moje telo, ki se daje za vas. Prav tako je po večerji vzel kelih z vinom, se spet zahvalil, ga dal svojim učencem in rekel: vzemite in pite iz njega vsi, to je kelih moje krvi, nove in večne zaveze, ki se za vas in za vse preliva v odpuščanje grehov.
To delajte v moj spomin. Skrivnost vere. Dobri oče, obhajamo spomin naše sprave s teboj in oznanjamo delo tvoje ljubezni. Tvoj sin je s trpljenjem in smrtjo prešel v novo življenje in vstal poveličan v Božji slavi. Ozri se na daritev tvoje cerkve, na Kristusa, ki se daruje s telesom in krvjo in nam z darovanjem samega sebe odpira pot k tebi, našemu očetu. Usmiljeni Bog, podari nam duha ljubezni, duha svojega sina. Cerkev naj zaživi z novo močjo, utrdi vez edinosti med verniki in duhovniki, med duhovniki in našim škofom Petrom in vsemi slovenskimi škofi, med škofi in papežem Leonom. Daj, da bo tvoje ljudstvo sredi razdvojenega sveta delovalo v službi edinosti in sloge. Oče, usmili se naših bratov in sester, ki so v Kristusovem miru odšli v večnost, pokojnega Silvestra in vseh rajnih, katerih vero edino ti poznaš, in jih obudi k novemu življenju. Ko se bo končala pot našega življenja, sprejmi tudi nas v svoje kraljestvo, kjer nas čakata polnost življenja in slava brez konca, skupaj s Sveto Devico Božjo Materjo Marijo, svetim Jožefom, apostolim, učenci, svetim Maurom in vsemi svetniki, naj te hvalimo in slavimo po našem Gospodu Jezusu Kristusu. Po Kristusu, s Kristusom in Kristusu, tebi vsemogočnemu Bogu Očetu, v občestvu Svetega Duha, vsa čast in slava na vse veke vekov. Spoštovani bratje in sestre, zdaj nam je spregovoril Jezus, ko je daroval svoje telo na oltarju. Zdaj pričakuje našo besedo. Povežimo se kot bratje in sestre in skupaj takole molimo. Oče naš, ki si v nebesih, posvečeno bodi tvoje ime, pridi k nam tvoje kraljestvo, zgodi se tvoja volja, kakor v nebesih, tako na zemlji. Daj nam danes naš vsakdanji kruh in odpusti nam naše dolge, kakor tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom, in ne vpelji nas v skušnjavo, temveč reši nas hudega. Reši nas vsega hudega, Oče. Podari nam mir. Usmiljeno pomagaj, da bomo varni pred grehom in vsakim nemirom, ko pričakujemo blaženo upanje, prihod našega odrešenika Jezusa Kristusa. Gospod Jezus Kristus, poslal si Svetega Duha, ki svetu prinaša ljubezen in mir. Ne glej na naše grehe, ampak na vero svoje cerkve. Utrdi jo v miru in jo vodi k popolni edinosti, da se izpolni tvoja volja, ki živiš in kraljuješ vekomaj. Gospodov mir bodi vedno z vami.
Mir s teboj. Mir s teboj. Glejte, to je jagnje Božje, ki odjemlje grehe sveta. Gospod, nisem vreden, da prideš k meni, ampak reci le besedo in ozdravljena bo moja duša. Blagor povabljenim na jagnjetovo gostijo.
Molimo. Bog naš Oče, prijeli smo sveti sakrament Tvojega Sina in izpovedali vero v enega Boga v treh osebah. Naj to praznovanje posveti vse naše življenje po Kristusu našem Gospodu. Vam želim eno lepo nedeljo v objemu Svete Trojice in tudi prihodnji teden. Naj bomo tisti, ki ljubimo, kakor smo ljubljeni od Boga Očeta in Sina in Svetega Duha. Temu je namenjen blagoslov. Gospod z vami. Blagoslovi naj vas Gospod in vas varuje. Razjasni naj svoj obraz nad vami in vam bodi milostljiv. Svoj pogled naj obrača v vas in vam da svoj mir. To naj vam podeli vsemogočni Bog, Oče in Sin in Sveti Duh. Bogu hvala. Spoštovane poslušalke in poslušalci programa Ars in Radia Ognišče. Na nedeljo Svete Trojice smo neposredno prenašali sveto mašo iz župnijske cerkve svetega Mavra v Izoli. Maševal je župnik Janez Kobal, zbor je vodila sestra Božena Kutner, na orgle je igrala Maja Cenčič. Prenos je tehnično omogočila ekipa Radia Koper, mojster zvoka Davorin Lovrančič, oblikovalec zvoka Maksim Vergan in tehnični producent Grega Peterka. Želimo vam lepo nedeljo.